Ne, kar sem pozabila v resnici, sploh ne vem, kako mi je to šlo, ne, bi napisala, pa ne zato, bi napisala, zakaj sem dobila ime Bronja, ne, pa ne zato, ker bi bilo to nekaj tako posebnega, ne. No, pa povej, zakaj. Ampak zato, ker, torej mami je izbrala to moje ime, po biografiji, ko je bila noseča, je brala biografijo Marie Curie in sestra njena, s katero sta si blazno dobro razumeli in sta si pomagali na poti iz Poljske v Pariz in tako naprej v Francijo, je bila Bronja, ne, Bronislava, pravzaprav Bronja, in tak nek dober lik, ne, in potem po tej sestri sem jaz dobila ime, ampak kar je pomembno, ne, in kar se mi zdi res tako nekako simbolično, ne, da so prav te izumi Marie Curie mene potem 20 let po mojem rojstvu rešili. Mami takrat ni bilo več, ampak to obsevanje in to pač, kar je prinesla nam Marie Curie, so meni ohranili življenje, ne, tako da sem se v bistvu 2-krat rodila na nek način, ne.